Lep pozdrav, dragi prijatelji, na eni kratki jogi, ki nam bo v bistvu sredi vrveža dne pomagala poiskati našo notranjo tišino. Tako da kar pričnemo. Gremo v položaj na vse štiri, položaj mize. Postavimo dlani pod komolce, komolce pod rameni, kolena pod kolke. Stisnemo trebušček proti hrbtenici in pričnemo z gibanjem v mački. Spustimo trebuh, odpremo ramena, prsni koš, privzdignemo brado. Vdih, izdih, okrogla hrbtenica, pogled proti poku. Se pozibamo levo, desno, z boki. Občutimo raztezanje vseh mišic na hrbtu. Vdih, zopet spustimo trebuh, odpremo prsni koš. Izdih, okrogla hrbtenica. Zibamo levo, desno. Dopustimo toku energije, da preplavi naše telo. Vdih. Odpremo grlo. Vrat obrnemo levo, desno. In z izdihom zopet okrogla hrbtenica. Pogled proti poku. Občutimo, kako se odrivamo od rok. In pridemo nazaj v center. Se usedemo na pete. Prepletamo prste rok za sabo. Odpremo prsni koš, iztegnemo roke za sabo. Glavo nagnemo malce nazaj, odpremo grlo. Vdih in z izdihom spustimo našo glavo na podlago. Vrh glave na podlago. Roke iztezamo nad sabo. Z naslednjim vdihom se zopet usedemo na zadnico. Odpremo prsni koš, rahel zaklon. Izdih, glava navzdol. Krona glave se dotika tal. Vdih, še enkrat ponovimo. Se usedemo na zadnico, odpremo prsni koš, brada rahlo navzgor. Občutimo, kako že lažje zadihamo. Se z izdihom še enkrat spustimo navzdol. Vrh glave ob podlago, sprostimo roke in sedaj z njimi objamemo naše pete. Se usedemo rahlo nazaj in objamemo naše pete. Ter na to zopet skušamo približati vrh glave podlagi. Naredimo nekaj vdihov, izdihov v tem blagodejnem položaju, kjer se sproščajo možgani, naš živčni sistem. Se zopet usedemo na pete, počasi povlečemo glavo, pride zadnja. Sprostimo roke s pet in z vdihom dvignemo roke nad sabo v položaj Anđeli Mudre, dlan ob dlan. Prav tako dvignemo našo glavo, pogled se usmeri proti rokam. In z izdihom spustimo dlani pred srce. Naredimo vdih, izdih, mogoče zapremo oči za hip. Odpremo nazaj oči. Potisnemo naše dlani oziroma roke pred sabo, spodvihamo prste na nogah in se dvignemo v položaj strešice. Odpremo široko prsni koš in zibamo
Boca levo desno. Pete so dvignene od podlage. Kar zibamo, sprostimo boke. Potisnemo pete še malce nazaj. Se spustimo naprej v desko. V deski so dlani pod rameni. Stopala oziroma pete vlečemo nazaj. Začutimo malce moči, stabilnosti sredi dneva, ki nam bodo pomagale preživeti še teh nekaj uric do večera in z naslednjim vdihom se zopet dvignemo v strešico. Izdihnemo skozi usta, odpremo prsni koš, vdih, pridemo zopet v desko. Nadaljujemo s tem gibanjem še dvakrat. Vdih, ko se dvignemo. Izdih, ko se spustimo v desko, še zadnjič vdih. In z izdihom se spustimo na podlago. Naredimo tako. Kobrico manjšo, zaokrožimo z rameni, odpremo prsni koš. Izdih, se spustimo navzdol. Podvihamo prste na nogah, gremo zopet v desko, poiščemo malce te notranje moči in iz deske zopet v strešico. Naredimo vdih in izdih v položaju strešice. Glava, vrat prosto visita. In se nato z manjšimi koraki sprehodimo do začetka podlage. Sprostimo roke, da prosto padajo in zibamo levo desno. Ter tako telesu omogočimo tok energije, malce fleksibilnosti v teh nekaj minutah. Tudi moči. Se z naslednjim vdihom poravnamo do sredine, potegnemo naše roke do kolen. In z izdihom spustimo nazaj navzdol. Vdih. Roke navzgor, dlan ob dlan in pred srce. Nadaljujemo pozdrav soncu, še nekaj asan, pokrčimo kolena, dvignemo roke spet v zrak, se pretegnemo, pogled proti rokam in z izdihom vrnemo nazaj v predklon. Se poravnamo do sredine, tokrat malce drugače. Pokrčimo kolena, položimo dlani na podlago in stopimo znova nazaj. Priključimo še drugo nogo, gremo v desko. Malce zadržimo položaj deske, pete vlečemo nazaj. Se spustimo na trebuh, roke razširimo v stran. Čelo položimo na podlago. In se trikrat nežno odvijamo navzgor. V eno variacijo kobre. Noge tiščimo ob podlago. Izdih, zopet čelo spustimo na podlago. Vdih, se dvignemo v kobro. Izdih, še zadnjič. Vdih. Izdih. Pripeljemo roke k sebi, položimo dlani na podlago. Se dvignemo nazaj in sedaj iz položaja na vseh štirih nazaj v strešico.
Dvignemo sedaj desno nogo v zrak, v višino kolka, pokrčimo koleno in ga prepeljemo naprej v spodnji korak. Položimo zadnjo nogo, stopalo na podlago in se počasi dvignemo navzgor. Ter v stran. Smo v širokem razkoraku. Naša stopala so ravna, se pravi, prsti gledajo naprej, pete nazaj. Prsti so malce bolj navznoter, pete rahlo navzven. Ko rahlo, mikro pokrčena kolena. Stisnemo mišice medeničnega dna, rebra potegnemo rahlo navznoter. Ko pokrčimo rahlo kolena, naše roke dvignemo v zrak. Dlani skupaj, vdihnemo, pogled proti dlanem. Izdih, pokrčimo kolena, roke spustimo in nadaljujemo v tem dihanju. Vdih, iztegnemo noge, pogled proti rokam. Izdih, rahlo pokrčimo noge in spustimo roke navzdol. Še en vdih. Izdih. Vdih. Mogoče zapremo oči, se potopimo v to čuječno gibanje sredi dneva. Vdih. Izdih. Položimo roke sedaj v boke. Še vedno so kolena zavarovana, tako da so rahlo pokrčena. Se z vdihoma poravnamo od trtice navzgor, se pravi vdih, in z izdihom spustimo naprej, kot da bi šli v predklon, najprej do sredine. Malce počakamo, vdihnemo in z naslednjim izdihom spustimo naše roke navzdol, glavo, vrat, da visita. In se kot prej položaj v predklona z našimi rokami podrsamo najprej v desno, do sredine, pa v levo. Do sredine, pa v desno. Izmenično krčimo obe koleni. Občutimo, kako se nam lepo odpira naša hrbtenica, kako se sprošča ledveni predel, ki je utrujen od sedenja. Glasno dihamo, vadimo izdihe skozi usta, ki nam omogočajo olajšanje. In pristanemo nazaj v centru. Če je mogoče, položimo dlani pred sabo na podlago in za nekaj vdihov izdihov prav popolnoma sprostimo glavo vrat. Aktiviramo mišice nog in se počasi z okroglo hrbtenico potegnemo navzgor. Nazadnje pride glava. Dvignemo sedaj še naše roke v višino ramen. Kolena rahlo pokrčena, osredotočen pogled naprej. Ta položaj nam podarja še nekaj fokusa za ta dan. Zadržimo položaj nekaj vdihov, izdihov. Občutimo, kako je naš vrh glave poravnan s stropom. In z izdihom spustimo roke navzdol. Približamo pete, prste, pete, prste. Skupaj tesno, tesno, ena ob drugo. Vdih, še enkrat roke navzgor. Izdih pred srce.
Hvala. Namaste.